Lep pozdrav, spoštovane ljubiteljice in ljubitelji košarke. Sliko smo že v dvorani Morača v Podgorici, kjer se bo čez nekaj trenutkov začelo srečanje 21. kola lige NLB med Budućnostjo in Cibono. No, borbeno sedaj Jeretin, priložnost za hiter protinapad, lepa asistenca, hitro še enkrat žoga pri Gordonu, ki mora metati. Gordon je seveda metal in zgrešil, iztekal se napad Cibone na drugi strani, hiter protinapad Budućnosti, natančen je bil Čedomir. Enkrat. Ali bomo sedaj videli prvo trojko? Tako je, navdušenje. Prvi strelec obračuna Bagarić, Udrih, ali bo zadel tudi drugo trojko, odlična predstava, sama Udrih. Cibono, odstotek meta za dve, nekoliko uspešnejši, natančnejši košarkari Budućnosti, toda preveč iz tri točke. Otašević, 6 minut in pol do konca tretje četrtine, lepa podaja, Vitkovac, Vitkovac je dvakrat. Otašević, pogumno, Otašević, ki je dosegel koš in iz Budućnosti oziroma tretji, nekaj več kot 10 točk dosegal po prečju, lepa asistenca Bagarića in tukaj brez težav zaključuje. Andrić, Andrić meče iza črte, Andrić zadeva. Spet iščejo prostor za met in na koncu zadeva. Spoštovani gledalke in gledalci, hvala lepa za vašo pozornost. Cibona je torej premagala ekipo Budućnosti.